Predmet študija okolja nas spodbuja, da v domačem okolju raziskujemo probleme in iščemo njihove rešitve ter ozaveščamo ljudi okoli nas. Spoznamo različne svetovne dneve, vodimo križ in naredimo plakate ter jih izobesimo po šoli. Vsak mesec pripravimo prispevek o dejavnostih, ki so se zgodila tisti mesec. Delamo intervjuje z učenci, profesori in ekologi. Letos se s pomočjo dokumentarnih filmov izobražujemo na področju biodiverzitete in problema smeti. Lani pa smo si ogledali dokumentarne filme o netopirjih, sovah in drugih zaščitenih živalskih vrstah na območju Slovenije. Obiščemo različne dele Slovenije, krajinske parke, zavarovana območja in pri tem spoznavamo različne ekosisteme ter zanimive živalske in rastlinske vrste. Delujemo pri mednarodnem projektu, ki nas ozavešča o svetovni problematiki okolja. Vabljeni predmetu študija okolja.